Brava. Ajde! Skoraj! Skoraj! Kakšna kolona! Jo, še jaz se Maja! Vse posod se aktivnosti, opa, Leo, bravo, iš tulipane? Kako gre, matematičari? Bravo, fantek, odlično veslaš. Še malo pa boš pršel do reke Krke. Tukaj pa lovijo črke, črkolovci. A je že kdo ujel kakšno črko? Bravo! Bravissimo! Zdaj pa povej, Val, en intervju. Ali ti tale zadeva tekne? Ja. Še kaj? To je vse, kaj boš danes tukaj počel? Ali boš še kaj? Učenke, bivše, imajo rade osnovno šolo. Tukaj so pa zdajšnje. Lovimo ravnotežje. Bravo, deklica! Super! Lepo. Tole je tudi en znan obraz, spretnost dol, glej, ne mene. In tukaj poteka veselo dogajanje in žoga je šla čez tole mrežo. Tudi to je uspeh. Bravo, Miha. Grozen servis, punce niso utegnili dobiti tega servisa. Imamo tudi gledalce. In tale limbo dance. Kjara. A ti si že tle, prej si daljino skakala. Ajde, Katjuša! In še prihod v cilj? Ne, prihod v cilj. Bravo, še malo, dejmo. Dobar tek, ste se umaknili v zasebnost, da imate mir, ne? Nizki štart. Wow, kakje rakete. Lokostrelstvo organizira športna zveza Krško. In to je mali Markolino, ki nas omoč kolesari, da bo prišel do Jadranskega morja, kaj ti on obožuje Jadransko morje. Mene intervju glede prehrane danes, hitro. Grozno, super ali dobro? Deklica si jo je pa privoščila, kaj je to? Kotleti? Kremenateljci? Ne, dobro. Zdaj pa poglejmo še ta oddelek, keksi. Povejte kaj o domači prehrani.
Dobre. To je to, me veseli. Za šolski sklad. Slastna limonada. Fanta, ki sta ustvarila tole limonado, poveta izkušnjo. Od česa? Od stiskanja. Bravo, žrtovala sta se za dobrodelnost. Čestitke. Tukaj je, vidim, strašno dogajanje. Z vrhunskimi blenderji v Gorenje. Malo moramo reklamo narediti. A grejo smutiji v promet? Bo kako stal za vodjo? Ne. Moram biti priden? Poročena. No, tukaj je še eno dogajanje, pa poglejmo, kaj se tukaj dogaja. Kakšen okus je? Znaš opisati okus? Ne, dobro. Sam prodajate. No, tukaj so pa že bolj izkušeni kuhari. Prosim, komentar tega, kar počnete. Pripravljamo šmoran. Šmoran. Povejte, kakšen je šmoran. Daj poskusi, da vidimo, kako bo izgledalo. Tvoj prvi šmoren danes. Ok. No, me veseli. In? Dobar. No, super. Bravo. Vole. Kdo bo danes postal lastnik tega sorbeta? Dober tek. Adijo. A, domen. Vidim, da tudi srednja generacija nakupuje. Zdaj boš šel z njim, tako? Čisto čas.